vremena zaključujemo 5-mesečno usposabljanje tega voda s taktično vajo z bojnim streljanjem voda. Vaja je namenjena preverjanju sposad štrkovanja z orožjem, taktičnih postopkov in preverjanju poveljnikov sposobnosti poveljevanja na vodnje. V tankovskem vodu so 4 tanki, tank ima glavno oborožitev top 125 mm, v bojnem kompletu tanka je 42 granat, zraven tega ima mitraljez 7 62 mm, 2000 nabojev in protiletalski mitraljez 12,7 mm, 300 nabojev. Tank ima motor 12V in maksimalna hitrost, ki jo dosega nekje do 65 km na uro, tehta okoli 42 ton popolno. Posadka šteje 3 člane, voznik, namerilec in poveljnik tanka. Na današnjem streljanju bomo streljali s topovi, vsak tank 3 granate na razdaljah 1000 do 1500 metrov, mitraljezi 7,62 mm na razdaljah do 800, protiletalski mitraljezom NSV na razdaljah do 800 metrov in na koncu obramba posadke s posebno oborožitvijo avtomatsko pištolo na kratkih razdaljah do 100 metrov. Ah.